Ja najraš treniram popovdne, zato ker je takrat mladi vreme, si najbrajš po let. Ali veš mogoče par razlik, v čem se NBA pravila razlikujejo od evropskih pravil? Ja, v NBA lahko delajo en korak več, pa daljša trojka je, pa kvadratna raketa, v njej not je pa pol krok, v katerem ni favno napadu, če igralec v obrambi padne. Katere so pa top 3 reprezentance, za katere boš navijal, če slučajno Slovenija se ne izkaže na svetovnem prvenstvu? Španija, Nemčija pa Rusija. Kaj se pa ti zdi trenutno najboljše pri tvojem trenerju? Ja, da ima veliko izkušenj, potem zna povedati, če kakšne napake popravlja, jaz zabavam vsev.